prosim. Ja. Povej. Ne, lej, meni je res žal, jaz sem imel vse pripravljen, Diego je pozabil komp. Ne. Mi dva smo zdaj klik naročila še eno kavico, pa gre pa Diego po komp. Drugač, Miha je zamudil. Ne, jaz te, znači... Vsi ostali znamo priti v Ljubljano in v uri. So vi ne znate iz vas v Ljubljane. Lej, no pač... A lahko... Če veš, da greš na pot. Misli, resno, misli, kako resno se? Tako vem, da ne bo smontiral do... A lahko se umiriš sebo, kul, to je 4 urce, no, dej, itak pred... 4 urce, 2 urci prej moram biti na pot. Zato se neko včeri prosim, daš na 7 drugega, kako ne bom se zamujala. Dobro. Če po 6 večeri se odstopam od projekta. Bomo zrikali se. Bomo zrikali, ajdi. Se bomo zrikali. Sam čim manj... Živčnosti. It was meant to be like that. No to, Zdekar, to. Jaz sem to. Se z avtobusa tukaj, da bi se vrnil, se ko ne, bom odglumil, da bom nekaj imel naprav, pa bom šel naskrivaj, ne bo noče imel bremenje, veste, no ne zamati, to sem se mislil. Zdravo. Ma, se zdaj prida? Jebi ga, le. Male bo probleme s prevozom. Kva ti? Veš, koliko cajta? Moramo posneti nekaj še, ne? Opošteno, brate, opošteno. Ja, kje pa to druge? Noč, evo. Del ekipe. Tretji del ekipe. Čekaj, to je avtobusna postaja, kaj? Okay. Ti mene zajebavaš? Ne, opošteno, brate. Kle imaš li novic, milijon? Nekaj bomo nadal eno novico, po kateri bomo posnjeli ta film, ne? EU izbral Foxy Teens. Svetnikovim bi snemal porniče. Evo, potem imaš na idiličnem gradu le kava iz avtomata za 178 evrov. Ma, če si že bil v Gorici? Kaj, kdo? Če si že bil v Gorici? Enkrat sem bil, ja. In ne vem, kaj poznaš, kaj si delo goreci? Poslovi, brate. Poslovi? Kaki poslovi? Če umrete zaradi njihove hrane, ti plačajo na grob. In kam si šel, ne? Kaj si delo? Nič. Sam res, ja. Kaj sem delo? Škaj, malo... Ne spomnim se več. V zadnjem času je malo preveč kot in trave, viš, pa se ne spomnim. Zakaj bi ja mogel se razlagati, pač? Tvršal sem z vlakom do Gorice in vedno sem takrat zgubil spit za avto, ko sem jo vzel, ko sem jo dva dni nazaj obit. In vedno sem bil čist napošen na te železniški. Ja, okej. Okay. Ja, evo, okej, sam sekunda. Pozabil sem naslov od tega tipa. Bil sem čist zmačkan, bil sem čist napošen. Neke neumnosti se morile po glavi.
Mračnih ulicah, enih krajih, prav nepsihiranih, skadil sem še prej ene dva džija, enega hardcore šita stari, sam psihiral me je non-stop. In... Kako da bi bil emo labirinto človek? Vse nekaj mračno, temno, stari, pa ti sem... Vse sem spušil, kar sem imel. Ok, ma kje si bil, vam? Zgubil sem se fakino mesto od 15 euro folka človek. Ja, dobro, ko Fužine, ne? Fužine ima je 20 euro folka. No, vse Gorica ima tudi 20 euro. Samo nisi doma bil, ne? Sem mislil, da ne znam več, pol sem se pa spomnil človek. Kaj si se spomnil? Ko prijed ven iz tega... Pekla človek, škol me je psihiral, pizda, če ti razlagam. Drva, kakaj ti je ta fora? Kaka fora? Spomnil sem se njegove ime. Imel sem njegove ime zapisano na lisku. Okej, dobro, mi poveš, saj kdo je bil ta tip, no? Vem samo njegove ime, ampak če komu poveš, stari, smo zaključili, ker ne zupam več nobenmu. Nisem ga najdel in njegov ime je nek Michael Hartline. A ti nekaj pokažem? Kaj pa? Kako? Veš, res to meni, kaj je smešan šlo. Stikaj kaj. Kaj pa to? Kaj pa? Čaki, man.
Pička im... Prokleti pužlinci kurčevi, spet se me zajebat! Dej, Ezri, pije do Bjana. Oh, ej, daj, čekaj, ej, ej, kam greš, ov? Ja domov. Jem film! Yeah.